Dobar dan, želim svem zbranim na novinarskoj konferenciji po 149. vlade Republike Slovenije. Danes je z mano samo predsednik vlade, ki bo predstavil, kot najbrž že veste, kandidatno listo novih ministrov in pojasnil nekatera druga stališča vlade do aktualnih vprašanj. Predsednik, izvoli. Lep pozdrav, spoštovane gospe in gospodje. Danes, 8. septembra, sem predsedniku državnega zbora poslal pismo, v katerem ga seznanjam z mojo prošnjo, da Državni zbor Republike Slovenije razpravlja in imenuje gospoda Tomaža Orešiča za ministra za gospodarstvo, magister Zdenko Vidovič za ministrico za javno upravo, gospoda Sama Bevka za ministra za kulturo, gospoda Branka Janca, ministra za notranje zadeve in profesor dr. Tamaro Lah Turenšek za ministrico za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo. Ob koncu pisma predsedniku državnega zbora predlagam, da v skladu z 232. členom poslovnika državnega zbora glasuje o listi kandidatov za ministrici in ministre kot celoti. Na sprejem te odločitve vežem tudi vprašanje zaupnice vlade Republike Slovenije, kot mi to omogoča predzadnji stavek prvega odstavka 117. člena Ustave Republike Slovenije. V skladu s prvim odstavkom 258. člena poslovnika državnega zbora predlagam, da Državni zbor Republike Slovenije izglasuje predlagano listo kandidatov za ministrici in ministre, s čimer bi se štelo, da je bila vlada Republike Slovenije izglasovana zaupnica. Gospe in gospodje, s tem je z moje strani končan proces konsolidacije kandidatk in liste kandidatk in kandidatov, ki sem jih bil danes, kot rečeno, poslal državnemu zboru v presojo in odločitev. Gospodar procesa odločanja je predsednik državnega zbora in državni zbor. O teh vprašanjih se sam ne morem izrekati, lahko pa povem, zakaj sem se tako odločil in kakšne konsekvence pričakujem. Kot sem že bil dejal, je bila pokojninska reforma torzo pomembnih političnih odločitev koalicijskih strank v letošnjem letu. Že konec lanskega leta je odločitev, da Desus ne podpre pokojninske reforme, bistveno vplivala na moje napore, da bi kljub temu zakon vendarle doživel kvalificirano podporo v državnem zboru. 24. decembra lani mi je to tudi uspelo. Ob tej priložnosti se vnovič zahvaljujem vsem poslankam in poslancem, tudi iz vrst opozicije, ki so omogočili, da je bil zakon, ki je uveljavljal pokojninsko reformo, izglasovan. Sindikati so se mesec dni kasneje v začetku letošnjega leta odločili, da predlagajo referendum in so z vloženimi podpisi to tudi dosegli. Na referendumu pokojninska reforma ni doživela podpore. To je bil povod, da je stranka zares zapustila koalicijo. Ker kot predsednik največje vladne stranke in predsednik vlade absolutno vztrajam pri tem, da je politika reform edina politika, ki lahko omogoči Slovenije, da se izvleče iz gospodarskih, socialnih in drugih težav in da kratkoročno, srednjeročno, dolgoročno ostane in okrepi svoj položaj v skupini držav, kjer razvojno želi biti, želim s tako politiko tudi nadaljevati. Zdaj, kot predsednik manjšinske vlade. In tukaj bi rad povedal zelo odkrito še enkrat naslednje. Pred razpravo in glasovanjem o zaupnici kandidatom za ministrice in ministre, bom državnemu zboru povedal, kaj bodo prioritete dela moje vlade do izteka mandata. Kot sem bil povedal,
strnjeno, so to ukrepi, s katerimi želi slovenska vlada zadržati in dolgoročno okrepiti naš položaj znotraj zdravega jedra evroskupine. Kot bom povedal jutri v govoru na Blejskem forumu, kjer bom poskušal nekoliko jasneje razložiti zamisel Združenih držav Evrope in razloge, zakaj mislim, da nas čaka taka prihodnost, če ne želimo drugačne, in to je počasno usihanje evropske ideje, bo verjetno zato, da bi bili deležni močne valute, in to je evro, potrebno sprejeti nekaj ukrepov. In tako kot pred druge države, se bo tudi pred slovensko in njene državljanke in državljane postavilo preprosto vprašanje. Če hočete imeti ta močan denar, to valuto, ali ste pripravljeni sprejeti te in te ukrepe? In slovenska država oziroma državljanke in državljani bodo morali v prihodnje odgovoriti na to preprosto vprašanje. Če bomo želeli ostati znotraj te skupine, bomo morali izpolniti nekaj pogojev. To je danes vsaj meni kristalno jasno, mislim, da bo to postalo precej očitno za meseci, ki prihajajo pred nas. Zato se ne gre čuditi, da sem se odločil, da je to prioriteta dela vlade. To pomeni železno finančno disciplino, to pomeni pogajanja z socialnimi partnerji, ne nujno tudi soglasje kot pogoj za to, da bomo nadaljevali s kakšno od reform ali ukrepov za nadaljevanje sprememb na trgu dela. Tukaj bi rad povedal tudi v luči kritik, da gre slovenski konkurenčnosti slabše, kot smo si želeli, da je slovenska vlada sprejela ukrepe, da jih je potrdil državni zbor, vendar so jih zavrnili ljudje na referendumu, ki so pomembni za izboljšanje konkurenčnosti. Gre za spremembe na trgu malega dela, gre za spopadanje za sivo ekonomijo. Slovenska vlada je sprejela ob pomoči državnega zbora oba zakona, vendar sta bila na referendumu zavrnjena. To ob pokojninski reformi, ki je seveda problem erste klase, seveda znišuje ob vseh drugih razlogih našo konkurenčno sposobnost. Ampak jaz sem odločen, da naprej mirno, preudarno, a zelo odločno bijem bitko za te reforme. Prepričan, da ni druge poti, da ni druge možnosti, da se Slovenija izvije iz obroča te krize kot zmagovalka. To pa pomeni v slovenskem primeru, da zadržimo precej visoko stopnjo socialne povezanosti, vendar jo dolgoročno lahko in moramo zavarovati samo s povečano konkurenčnostjo. To bom povedal poslankam in poslancem pred glasovanjem. Zakaj? Ker to, kar pravim danes, velja za razmislek tudi v luči odločitev na odborih prihodni teden, ko bodo zaslišanja in potem pri glasovanju o listi kot celoti in s tem o zaupnici slovenski vladi. Vodim manjšinsko vlado. To samo po sebi pomeni, da nimam vnaprej zagotovljene politične večine v državnem zboru, da bi ukrepe zakonodajne in druge lahko vlada dobila računajoč vnaprej na zagotovljeno podporo koalicijskih poslanskih skupin. Lahko se zanese samo na to, da bodo poslanci, tudi če niso poslanci koalicijskih poslanskih skupin, prepoznali potrebo in interes države, da se ti ukrepi sprejmejo. Zato naslavljam na poslanke in poslance iskreno prošnjo, da vsak po svoji najboljši vesti, tako kot jaz, premislijo svojo odločitev in ukolikor nameravajo tudi ob sodelovanju z vlado v pripravi, zlasti pa ob sprejemu reformnih ukrepov, te reformne ukrepe, če tudi so nepriljubljeni, podpreti, jih prosim, da
glasujejo za zaupnico vladi Republike Slovenije. Če menijo, da reformna politika ni politika, ki bi jo želeli ali pa hoteli podpreti, naj vlade ne podprejo. Zame in za moje sodelavce bi namreč bil zelo mučen položaj, to moram povedati brez dlake na jeziku in brez ovinkarjene, če bi zaupnico prejeli, kasneje pa ne bi dobili vsaj temeljne podpore za reformno politiko, ki jo mislimo izvajati. Jaz ne pričakujem, da bodo poslanke in poslanci, ki bodo podprli vlado pri glasovanju v zaupnici, s tem rekli, da bodo podprli prav vsako njeno potezo, ukrep ali predlog zakona. Ne. Ampak, da so bolj ali manj pripravljeni z vlado razpravljati o koristnosti takih ukrepov in jih, če bodo le verjeli, da so v korist blaginje naših ljudi, tudi podprli. Da torej ne pomeni, da bodo a priori glasovali proti vsemu, kar bodo zlasti na predvečer volitev zavrnili, ker je to nepopularno. Mislim, da je to zelo pošteno obnašanje predsednika vlade v času, ko se poteguje, zelo iskreno, za zaupnico. Zakaj se potegujem za zaupnico? Zato, ker ocenjujem, da bi bila politična kriza, ki bi sledila izglasovanju nezaupnice, politična kriza, ki bi se vlekla dolgo časa za nepredvidljivimi razsežnostmi. Živimo v zelo zahtevnem domačem in mednarodnem, finančnem in političnem okolju, ki se spreminja iz dneva v dan. Na te spremembe se je potrebno odzvati hitro in učinkovito. Slovenska vlada rabi do prihodnjih volitev, naj se bodo predčasne ali redne, vlado, ki dela s polnimi pooblastili. Če bomo dlje časa ostali z vlado brez pooblastil, dlje kot je to običajno ob normalnih volitvah, potem bo to za to državo slabo. Vidite, zaradi tega sem se odločil, da uložim listo kandidatk in kandidatov, da vežem zaupnico na to listo, da poslanke in poslance nagovorim za mojimi prednostnimi pogledi na to, kaj je mogoče narediti do naslednjih volitev, zato da ob vzdržnosti socialne države zagotovimo tudi konkurenčne prednosti slovenskega gospodarstva. Kaj sem torej pripravljen storiti za to, da Slovenija ostane v zdravem jedru evroskupine, kar se mi zdi zdaj strateškega pomena, da poslankam in poslancem odkrito rečem, če ste načeloma pripravljeni podpreti ukrepe vlade, tudi mestoma nepopularne, ukolikor bomo zaupnico dobili, vas prosim, da zaupnico izrečete. Ukolikor ste načeloma nepripravljeni podpirati vladne ukrepe, potem zaupnice ne podprite. Samo če bom razumel, da sem dobil zaupnico zato, ker državni zbor tako kot jaz ali približno tako kot jaz ocenjuje, da je mogoče v času do predčasnih ali rednih volitev narediti nekaj prepotrebnih korakov za naše cilje, tako kot jih vidim, potem je smiselno, da to zaupnico dobimo. Tako, gospe in gospodje, s tem bi končal svojim uvodom in dal vam možnost za vprašanja. Skušal bom odgovarjati po najboljših močeh, prav mogoče pa bo zastavljeno tudi kakšno vprašanje, kjer danes še ne bom imel odgovora. Prosim. Najbrž te čaka kanonada vprašanja. Izvoli. Drnovšek, Igor iz Dnevnika. Sindikati zahtevajo, da na današnji tiskovni konferenci jasno poveste, ali vlada podpira dopolnilo, ki ga je sprejel tale parlamentarni odbor za lokalno samoupravo, oziroma če celo stoji za njim. Neki namigi so, da ne bi vse to zakuhala vlada. Spet po drugi strani, vladi mogoče ni ravno v interesu, da ravno zdaj se dogaja taka pereča zadeva, ko se čaka na glasovanje o zaupnici, rebalansu in podobnem. S tem, in zdaj, kako komentirate to, da so to podprli vsi člani, vsi poslanci? Zelo tako pozicija kot koalicija.
Glejte, v politiki sem, dovolite, da naredim ta kratek uvod, potem pa zelo odkrito in jasno odgovoril na vaše vprašanje. V politiki sem več kot 20 let. Vsekakor sem v politiki, in to vedno za mandatom ljudi, torej na izvoljenih, na imenovanih funkcijah, vse do samosvojitve naše države naprej. V tem času sem opravljal nekaj dolžnosti, ki so zahtevale od mene precejšen pogum in pripravljenost, ter tudi znanje, da izpeljem korenite spremembe. Ali organizacije, ki sem jo vodil, ali institucije, ki sem jo vodil. Ene stvari sem se takrat navadil in to je, da je treba biti, kolikor je mogoče v takih situacijah, jasen in iskren v svojih ravnanjih. Nisem vedno prepričan, da mi to uspeva in to priznam, ampak trudim se. Zakaj vam to rečem? Zato, ker bi rad tudi na vaše vprašanje odgovoril brez dlake na jeziku. Mi smo se z sindikati javnega sektorja dogovorili, da do izteka leta 2011 do znižanja plač v javnem sektorju ne bo prišlo, pod temi pogoji so bili sindikati javnega sektorja pripravljeni z vlado, kot veste, pred časom sprejeti sporazum, ki je omogočil, da smo omejili rast mase plač, kar je bilo za finančno konsolidacijo izrednega pomena. Vlada mora držati besedo, ki jo je dala, če hoče ohraniti verodostojnost pri socialnih partnerjih. Do izteka leta vlada torej glede na dano besedo sindikatom ne želi posegati v plačno politiko. In tudi glede tega ni sodelovala pri odločitvi odbora za lokalno samoupravo, da predlaga 4% znižanje plač v javnem sektorju. Toda hkrati, ker sem danes predlagal posebno razpravo na vlado o tem vprašanju, se zavedamo, da tako kot druge države, ki so ta ukrep že sprejele, ali tiste, ki ga nameravajo sprejeti, tudi v Sloveniji brez pretresa te možnosti v nadalje ne bo šlo. Vendar, in to je zdaj zelo jasen in odkrit odgovor na vaše vprašanje, želimo to storiti najprej in predvsem v pogovoru z sindikati javnega sektorja. Do konca tega leta se bomo dogovora držali. Zato je to, kar je zapisano v rebalansu in v interventnem sporazumu, stvar socialnega dialoga in dogovora. Za naslednje leto in leto 2013 pa bomo vnovič proučili ne samo plačno politiko v javnem sektorju, ampak, kot je bilo danes na vladi rečeno, tudi socialne transferje, pokojnine in druge izdatke, ki bodo omogočali tisto, kar sem prej dejal kot cilj vladne politike v času, dokler bom, če bo tako odločil državni zbor, vodil vlado Republike Slovenije. In to je, da ostanemo na varni strani v zdravem jedru Evropske skupine. Torej med državami, ki pomagajo, ne med državami, ki so deležne pomoči. Torej, slovenska vlada bo prihodni teden na mojo pobudo izdelala izhodišča za pogajanja s sindikati javnega sektorja za leto 2012 in 2013. Ne izključuje možnosti, da se bomo, upam, dogovorili, če bomo tako ocenili, da je to neizogibno potrebno, da bo prišlo tudi do ukrepa znižanja plač v javnem sektorju, vključno z znižanjem funkcionarskih plač, čeprav smo to enkrat že storili, pri čemer bo potrebno, vendar v te podrobnosti ta hip ne morem zahajati, ker so stvar prepotrebnih izračunov, pogledati, kako zavarovati socialno šibkejše v plačni politiki in kako obremeniti tiste, ki niso tako izpostavljeni socialnim nevarnostim. Potem so tukaj še socialni transferi, pokojnine in ostali izdatki. Tako da o vsem tem bo vlada sprejela izhodišča prihodnji teden, se sindikati pogajala, upam, da do konca leta, čeprav je to izredno zahteven proces, tudi dogovorila. Jaz mislim, da so tudi sindikati. Mislim, da je bila z tega vidika pokojninska reforma
veliko opozorilo in svarilo, da so se tudi sindikati zavedali, da kratkoročne zmage niso nujno tudi dolgoročne in da lahko dolgoročno pomenijo poraz ravno za tiste, ki so se za te kratkoročne zmage potegovali. Poglejte, kdo bo na koncu pravzaprav nosil posledice propadle pokojninske reforme. Revnejši sloj. Je mar to naša želja, da nosijo revnejši sloj večje breme te krize in da nosijo breme finančno nestabilne pokojninske blagajne mlade generacije? Je to generacijsko pravično? Ni. Sprva se je zdelo, ko je tekla diskusija pred pokojninsko reformo, da govorijo sindikati socialno pravičnejši jezik, zdaj se izkazuje, da v bistvu dolgoročno gledano pomeni propad pokojninske reforme, vsaj za enkrat, eno veliko vrzel v politiki države, da bi obvladovala svoje javne finance in to na socialno in generacijsko pravičnejši način. Evo, zelo jasno in odkrito. Okay? Ker je to zelo pomembna tema. Ej, si dobil zadovoljiv odgovor? Mislim, da bolj nemoče. Prosim. Ja. Primer, jaz bi se vrnil na zaupnico. Pred vašo tiskovno konferenco sem bil na tiskovni konferenci predsednika ljudske stranke, gospoda Žerjava, ki je nekako sedanje politično stanje opisal kot agonijo. In tudi, da ne bo podprl rebalansa proračuna. Zanima me, bo vaša vlada, če boste dobili zaupnico, tretjinska vlada sploh uspešna lahko pri vodenju? Jaz sem poskušal večkrat opozoriti javnost na previdnost in potrebno disciplino v definiciji razmer. Jaz razumem politične motive, da kdo reče kaj tako, kot meni, da je politično oportuno. In tukaj živimo v demokratični državi in predsednik opozicijske stranke ima vso pravico, da reče to, kar misli. Vendar imam tudi jaz neke pravice, zlasti pa kot predsednik vlade neke dolžnosti. Obstoji razlika med politično nestabilnostjo in politična nestabilnost, ki smo ji priča, bo presežena z glasovanjem o zaupnici. Če bo izglasovana zaupnica, bo vsaj začasno do prihodnih pomembnih glasovanj te politične nestabilnosti konec, kljub temu, da bo v Sloveniji manjšinska vlada. Če bo izglasovana nezaupnica, bomo začeli proces nepredvidljive politične krize. Ne mislim torej in ne delim mnenja predsednika Slovenske ljudske stranke, da so razmere take, lahko pa postanejo. Če bomo imeli brez vlade, v katerem bo administracija mrtva in bo upravljala samo tekoče posle, medtem ko politika ne bo imela pristojnosti, da se bo hitro in koliko je mogoče učinkovito odzivala na domače in mednarodne razmere. Zato sem tudi rekel zadnjič, da po temeljiti presoji in po svoji vesti sprejemam odločitev, da bom v teh nehvaležnih okoliščinah ravnal tako, kot mislim, da je prav za interese te države, ker sem tako tudi prisegal. Osebno mislim, čeprav je moje delo ta hip težje, kot je bilo, ko smo imeli večinsko vlado, storil vse za to, da bi vlada še naprej vodila reformno politiko. Nismo edina manjšinska vlada v Evropski uniji in moje delo bo, če bomo dobili zaupnico, gotovo težje. Vendar bo to še vedno za državo in njene ljudi, ob vsem nezadovoljstvu in slabi atmosferi, ki smo jih priča, pa tudi prvih znakih in znanilcih ene vere in zaupanja v to, da se bomo izvlekli iz krize. Ampak ne bi rad preveč poudarjal tega, kar se mi zdi, da se svita na obzorju. Hočem reči, bomo takrat videli razliko v definicijah. Torej, bo težko, vendar, kot sem prej rekel gospodu, ki je spraševal drugo vprašanje, v teh več kot 20 letih, ko sem opravljal dolžnosti v bistvu političnega kriznega menedžerja, sem se navadil, da je težka borba za nekaj, v kar verjameš, borba, ki ima svoj smisel in zato upravičuje vse težke napore.
lahko delo, ki je brez smisla, pa tudi če prinaša kratkoročne všečne rezultate, je nekaj, kar vas ne more niti politično vdihovati, niti vas ne osrečuje. Zato se bomo borili. Borili za nekaj, v kar verjamemo. Če se bo večina v državnem zboru borila z nami, če se bo večina slovenske javnosti mogoče ne borila, ker je to ni potrebno, ampak nas razumela pri tem, bomo tudi uspeli. Ampak borili se bomo. Urša. Nekdo se mora v tej državi boriti za to, da grejo stvari naprej. Jaz mislim, da je to moja dolžnost. Drugi te dolžnosti nimajo. Imajo pa pravico, da mi to pristojnost vzamejo. In to respektiram. Da bi se vrnila na kandidate, ki ste jih danes omenjali. Včeraj so člani vaše stranke večkrat dejali, da vejo, da lista ni najboljša, da kandidati niso najbolj odlični, da je to pa največ, kar lahko vladni stranki ponudite. Kako komentirate to, te izjave? Naj primerjam moje obveznosti jeseni leta 2008, ko sem sestavljal vladno koalicijo, z napori, ki sem jih imel v jeseni, tri leta kasneje. Ob vseh težavah, ki jih ima premijer, ko nagovarja ljudi, da za kratek čas prevzamejo zelo zahtevne dolžnosti, sem imel eno prednost v teh pogajanjih. In to je, da so se kandidati za ministrice in ministre za razliko od večine tistih, s katerimi sem se pogovarjal leta 2008, zavedali, da jih čaka neskončno težko delo, ki je še toliko teže zaradi kriznih razmer. Takrat, jeseni 2008, tega zavedanja ni bilo. Ampak se je zdelo, kot da se pogajamo na enak način o razdelitvi odgovornosti znotraj vlade, kot je to veljalo za najbolj konjunkture čase. Zdaj, te mentalitete ni več. Tisti, ki so dali soglasje, so tako kot jaz borci. So pogumni ljudje, imajo vizijo, ne ustrajajo pri tem, da imajo pri vsakem pogledu prav, vendar so pripravljeni zastaviti svoje ime in ugled in ne nazadnje tudi nekoho. Elementarno človeško dostojanstvo za hud spopad, za neke cilje in vrednote, v katere verjamejo. Jaz sem se pripravljen skupaj z njimi boriti. In to je vse, kar vam lahko rečem. Cenim njihovo pripravljenost, da so v teh težkih časih pripravljeni ponuditi svoje znanje in sposobnost, vedoč eno stvar. Da na koncu koncev državni zbor pravzaprav ne bo toliko odločal o njih, kot bo odločal o meni. In jaz se tega zavedam. In sprejemam to nase. In to, da so to vzeli v zakup, je dodatna stvar, ki kliče z moje strani eno veliko spoštljivost do njih. Ker, veste, profesor dr. Tamara Lah in drugi niso imena, ki jih javnost ne bi poznala. Niso imena, ki ne bi bili bodi si že večkrat izvoljeni na politične funkcije ali pa opravljali pomembnih dolžnosti v okviru svojih strokovnih referenc. Tako da sem s to listo, če bo izvoljena, ob ministricah in ministri, ki že opravljajo svoje delo, pripravljen, garat naprej. In gotovo bo enkrat v prihodnosti morda iz zgodovinske perspektive ocena uspehov te vlade morda prizanesljivejša, kot je ta hip. Ta hip, to rečem tudi kot politolog, ne samo kot politik. Moram razumeti, zakaj ta ocena ne more biti pocukrana. Niti ni dobro, da je. Ne more biti, ker ni nikjer. Živimo v kriznih časih, v težkih časih. Zdaj se je treba za vsako malenkost boriti. Ljudje so navajeni, glejte, ne rečem tole, od ustanovitve naše države naprej. Na koncu koncu sem prej povedal, da živim z njo politično od prvega trenutka dalje. Smo Slovenci menili, da bo naš standard samo rasel in rasel. In potem nas je zadela najhujša gospodarska, socialna, moralna kriza po veliki depresiji,
v 30-ih letih prejšnjega stoletja, na katero nismo bili pripravljeni in se zdaj moramo odločiti. Ali bomo za nadaljevanje rasti našega standarda ustvarili več, ali pa bomo ta standard znižali, če se nočemo zadolžiti. In to je vsa dilema, pred katero smo, basically, v glavnem. A razumete? Stvari so vendarle na koncu tako enostavne. In jaz pravim, da si zaslužimo in da si slovenska javnost zasluži imeti vlado, ki se bori za to, da standard ne bi padel, ampak da bi se, kolikor je to mogoče, glede na gospodarske razmere krepil, ker bi ta vlada znala vzpostaviti pogoje za to, da spričo rastoče konkurenčnosti raše tudi socialna povezanost in standard. Ampak če Slovenci in politična elita zlasti ne bo pripravljena sprejemati reform, mislim pa, da Slovenec nikoli ne bo pristal na to, da bi se zadolžil preko meja, ko lahko ta denar tudi vrne, ker je to v naši mentaliteti, potem bo treba standard znižati. Glejte, to je zadnja stvar, ki jo nek politik želi povedati v kamere. Vendar, kot sem prej rekel, zdaj ni čas, ko bi se skrivali za diplomatske definicije. Imamo dve možnosti, da zadržimo ta standard in ga v obstoječih razmerah z reformami tudi, glede na gospodarsko rast, počasi, a vendarle, dvignemo, ali pa ga z enako produktivnostjo ali celo slabšo znižamo, ker se nočemo zadolžiti. Zadolževanje je namreč politični problem. Ali vendarle danes vsi skupaj bolje razumemo to, kar sem poskušal povedati, lansko jesen, gospe in gospodje, lansko jesen, leto dni nazaj, ko sem sklical voditelje poslanskih skupin in predsednika države ter državnega zbora. Dolg postaja politično vprašanje. Države, ki ne obvladujejo svojega dolga, niso več suverene države. Slovenija je suverena država in mora ostati suverena država. Če ne bomo sposobni ustvariti več, bomo znižali življenjski standard. Zadolžili pa se ne bomo, ker moramo ostati gospodar svoje lastne usode. Ali bom to storil jaz, ali pa bo to storil moj naslednik. Ampak vsaj ta konsens mora biti. Prosim, Mirko. Izvoli. Franja Zgor, Cesta. Gospod predsednik, ste se glede podpore peterici kandidatov usklajevali tudi z drugimi poslanskimi skupinami ali zgolj z LDS in koliko ste pri teh predlogih usklajeni z svojo stranko SD? Po predzadnjem in zadnjem sestanku vodstva stranke, ki jo vodim, smem računati na podporo vseh poslank in poslancev. Seveda bodo, tako kot sem prej pozval vse, tudi njih, na koncu seveda odločali po svoji vesti, to, da to, kolikor so mi zagotovili doslej in so mi želeli povedati, so mi povedali, da bodo zaupnico podprli. Podobno, glede na pogovor za predsednico liberalne demokracije, pričakujem tudi od poslank in poslancev LDS-a. Na pogovor me je povabila skupina nepovezanih poslancev. In povedal sem, da se prav nobeni drugi stranki ne bom ponudil za razgovor, če me sama ne bo povabila. Ne bi rad dajal vtisa, da mi gre samo za to, da bi dobil zaupnico. Ne borim se za oblast, borim se za reforme. To je recimo geslo, s katerim vstopam v ta finale politične nestabilnosti, ki smo zdaj priča. Pa naj se poslanke in poslanci odločijo, ali je ta moj boj za reforme iskren in tudi uspešen ali ne. Iskren je zagotovo. O uspešnosti bodo verjetno različna stališča. Tako da z skupino nepovezanih poslancev se bom bržkone sestavil še pred odločanjem na odborih, ki bo, to bo seveda odločil predsednik državnega zbora, v sredini prihodnjega tedna. Prosim, Marko. Mene zanima, rekel ste, zadolžili se ne bomo, pa vendar se je Slovenija v zadnjih par letih zelo, zelo zadolžila in ogromno tega pač
ogromen del tega denarja je šel za to, čemu pač pravite uspeh te vlade, v glavnem ohranjanje socialne kohezivnosti. Ne? Zdaj me gleda, kako vidite za naprej? Pač komentar na to, država je v zadnjih treh letih, pač ste dali poročilo ven o državnih pomočeh, ne, če se vam zdi, videl sem ocene, ne, pač ampak ocenevali so tisti, ki so dajali pomoči. Res, koliko je to prineslo državi? V tem času so se zadolževale prav vse države. In vam moram reči, Marko, eno stvar, prvič, da imate prav, da smo se zadolževali tudi zato, da smo vzdrževali socialno povezanost. Bil sem mnenja in ostajam mnenja, ne samo kot socialni demokrat, tudi kot politični pragmatik, da je za tako majhno skupnost kot je Slovenija izrednega pomena, da ne pride do prevelikih socialnih razlik, ki bi popolnoma atomizirale našo skupnost in jo potem ne samo socialno, ampak tudi nacionalno ranile. In mi smo ostali skupaj in kljub eni taki, bom rekel, atmosferi prevelikega malodušja in premehne vere v optimizem, Slovenija ostaja skupaj. In nimamo velikih socialnih krčev, s katerimi se srečujejo države, ki so šle prvenstveno v smer ukrepov za povečanje konkurenčnosti. Ne obžalujem tega koraka. Meni je žal, da se socialni partneri, ki smo jim bili povedali načrte, da želimo v letu 2009 in v prvi polovici leta 2010 absolutno, tudi s povečanjem sredstev za socialne transfere, zadržati socialno povezanost, preprečiti zdrs v socialno revščino, ohraniti, Marko, dohodkovno neenakost, ki je najnižja v Evropski uniji. Da to seveda pomeni en okvir znotraj katerega pričakujem potem njihovo soglasje za potrebne reforme, da bomo to politiko lahko dolgoročno vzdrževali. Problem je, da so ti socialni partneri pri svoji besedi potem odpovedali. Mi smo v nasprotju z delodajalci sprejeli odločitev za povišanje minimalne plače. Je res? Res je. Zato, ker smo ocenili, da človek, ki dela, mora živeti od sadov svojega dela, drugače je delo zgubilo vso vrednost. Delodajalci niso bili naklonjeni tej odločitvi, vendar so poskušali politično in sicer vlado razumeti. V isti sapi sem rekel sindikatom, da bodo prišli ukrepi, ki bodo zadevali na nek način interese, ki naj bi jih oni po definiciji branili. In da pričakujem, da bodo razumni. Ni nam uspelo prepričati sindikatov, da je pokojninska reforma v bistvu najprej in predvsem koristna za tiste, ki so socialno in generacijsko manj močni. Za starejše ljudi, za mlajše ljudi, za socialno šibke ljudi. Ni nam uspelo prepričati. In so šli na referendum in so ga dobili. Tudi tam, kjer smo dosegli socialni dogovor, je opozicija vložila predlog za referendum in rekla, glasujte proti vladi. Se niti ne rekla, glasujte proti reformam, ampak glasujte proti vladi. Kar je bilo jasno, da je boj za oblast pomembnejši od boja za reformo. Če smem zdaj nekoliko povleči vzporednico z mojo prejšnjo izjavo in nekoliko razjeziti gotovo moje politične nasprotnike. Ampak sem in tja si pa tudi to jaz lahko privoščim. Tako da imate prav, dolg je naraščal v času te vlade, tako kot v večini drugih držav, vendar vam moram povedati, da je pod mejo Maastrichta, da je pod mejo zaenkrat, oziroma na meji tistega, kar bomo že prihodnji teden v zakonu o javnih financah, tako kot nekatere druge države, v dogovoru v skladu z nemško-francosko pobudo, uzakonili. In to je tako imenovano zlato pravilo ali kot pravimo mi, recimo, da prevajamo zlato pravilo, to je, da bo v zakonu o javnih financah, nekateri bodo imeli to v ustavah, nekateri v drugih zakonskih aktih primerne narave, kot zgornja raven možnosti zadolževanja države. Potem avtomatično ne bo več mogoče države zadolževati. In to je 45% GDP-ja. In mi smo pod to ravnjo.
In naš deficit in dolg sta zaenkrat obvladljiva. Mi zaenkrat ostajamo pri bonitetni oceni, ki se je pokvarila samo toliko, kolikor je to vplivala, na to vplivala pokojninska reforma. In nekoliko se je podražil dolgoročno denar za pribitek na obveznice, recimo. Ok. Ampak še vedno Slovenija lahko izpelje, bom rekel, tranzicijo skozi krizo, ne da bi jo dolg potisnil v situacijo, v kateri sem vam prej govoril, to je, da ne bi več suverena država, ker nam bojo mogli drugi pomagati. Seveda pa, da samo rečem še eno stvar, ne bo samo glasovanje o rebalansu, glasovanje o zaupnici, ta mesec pomembno glasovanje v državnem zboru, ampak bo tudi glasovanje o pomoči Grči. In že zadnjič sem vam povedal, ob vseh ocenah, ki sem jih deležen, uradnih in neuradnih, se zavedam možnosti, da Grčija ne bi mogla izpolniti obveznosti iz naslova vrnitve finančnih pomoči držav, ki to finančno pomoč dajem. Ta možnost obstaja. Vendar obstaja še ena, ki je bolj dramatična. In to je bankrot države, če ji ne bomo pomagali. Bankrot bi sprožil efekt domin, za katere ne moremo reči, kje se bodo končale in katere bodo zadnje padle. Tako da je to, da Grči pomagamo, tako kot velika večina drugih držav, še vedno bolj razumno tveganje, kot da Grči ne pomaga. Ampak o tem bo velika debata v parlamentu, jaz bi rad samo poslance nagovoril na to, da razmišljajo zelo državniško in zelo široko. Prav gotovo je zelo težko človeku, ki se ne ukvarja veliko s politiko in s financami in z javnimi zadevami, in to pravico ima, da se ne ukvarja, se zato pa plačuje davke in izvoli predstavnike, da se namesto njega. Težko razložiti, da mora sam stiskati pas med tem, ko država pomaga državi, ki morda ne stiska pa se tako, kot bi ga mogla. Vse to jaz razumem. Pak v danih okoliščinah se moramo odločiti, kaj je bolj razumno tveganje. Bolj razumno tveganje je pomagati Grči in ji poskušati utreti pot iz problemov. Če ji bo in kolikor bo to uspelo, tudi do njenih ravnanj. Ok, naprej. Državne pomoči danes ste sprejeli poročilo o državi pomoči v zadnjih treh letih. Ocenjene so sicer kot zelo uspešne, ne, pač niti ena ocena ni negativna, to je zadostna. Ne. To me zanima pač vaš pogled, je teh 600 milijonov, res pa 600 milijonov, ja. Da se skupi približno. Več. 400, ja. Ja. 300, tako je. Jaz sem malo prej govoril z ministrom za finance, ker bo prihodnji teden tukaj pred vami za voljo zakona o javnih financah, bo odgovoril še na celo vrsto drugih vprašanj, ki so bile danes predmet razprave. Ne nazadnje smo danes sprejeli tudi zakon o davčnih blagajnah. Ampak dogovor z njim je, da bo na vse stvari, ki zadevajo tudi njegove priprave na ECOFIN, se pravi na vrh finančnih ministrov, da bo predstavil na posebni tiskovni konferenci ali pa najkasneje na naslednji. Tako da boste tudi glede tega dobili zelo natančne odgovore. Prosim, naprej. Vera Lađič, Pop TV. Gospod predsednik, za začetek me zanima glede kandidatov, zakaj jih morda niste povabili danes, sem jih tudi javnosti predstavili skupaj z vami. Potem imamo vprašanje za kolegico glede predloga o znižanju plač. In sicer včeraj naj bi gospod Pavlica dejal, da je pripravljenih 10 ukrepov za varčevanje, če lahko kaj več o tem poveste. In pa do torka imate čas, da kaj ukrenete, ko bo zasedal odbor za finance, torej ali boste pozvali poslance, ne glasujejo proti in s tem torej sledite temu, kar ste obljubili lani, da plače ne boste posegli. In pa še Wikileaksova depeša, ognjemu počasi, počasi. Okay. Ne samo, da se običajno staram, ampak ta funkcija me postara še veliko hitreje, tako da si ne morem zapomniti vseh vprašanj, ampak je bilo kar nekaj. Gremo po vrsti, najprej glede na vzočnosti kandidatk in kandidatov. Moja želja je bila, da bi se ob primerni priložnosti, tako kot je običajno, sestali in skupaj predstavili. Vendar pa moram reči, da je tukaj prišlo do čisto pragmatičnih problemov časovne zauzetosti kandidatk in kandidatov. Nekateri so celo še v tujini,
Vsi pa so me prosili, da glede na zelo skrčen čas do predstavitve pred odbori izkoristijo čas za temeljito pripravo in zdelo se mi je modro z njihovega stališča, da posvetijo pozornost prav vsem mogočim vprašanjem, ki jih bodo deležni na odborih in da je to brško ne bolj pomembno kot to, da naredimo neko družinsko fotografijo pred vami ta hit. Mislim, da je to njihovo stališče en znak več, da zelo natančno vedo, v kako težko situacijo se spuščajo, če bodo dobili zaupnico. Glejte, moji pogovori z njimi so trajali tudi po več kot uro in sem in tja večkrat. Kandidatke in kandidati dobro vedo, da nimajo veliko časa za to, da bi pravzaprav izpolnili precej visoka, kakšenkrat tudi nerealno visoka pričakovanja večine v državnem zboru in javnosti. Ampak so se pripravljeni potruditi in iščejo skupaj z ljudmi na ministrstvi, s katerimi utegnejo delati v prihodnjih mesecih, poti in načine, da bi to tudi najlažje dosegli. Vaše drugo vprašanje. V stališčih Miloša Pavlica, kako se... Vlada ne bi že imela pripravljenih 10 predlogov za varčevanje, če lahko kaj več poveste, kateri ste ti predlogi? Ja, glejte, tako kot sem si želel, da bi kljub neznanki glede odločitve državnega zbora o tem, ali bodo vladi izrekli zaupnico ali ne, zasedel socialni vrh še prejšnji teden, sem upošteval željo socialnih partnerjev, da počakamo na odločitev državnega zbora in se ne sestanemo o treh vprašanjih. O pripravljenem zakonu, ki spreminja delovna razmerja. Torej, o spremenjenem zakonu o delovnih razmerjih. Pazite, to je natančno tisti pogoj, ki ga pričakuje domači in tuji trgi, da bi poslovno okolje v Sloveniji ocenili kot ugodnejše. Drugič, pokojninska reforma in tretjič, zdravstvena reforma ter ukrepi za varčevanje. Dogovor je, da kljub moji drugačni želji, da bi se o teh stvareh pogovarjali še pred glasovanjem o zaupnici, spoštujemo željo obeh strani, delodajalcev in sindikatov, da počakamo na odločitev in da takrat potem tudi javno predstavimo naše ukrepe. In če smo se tako že odločili, se pač moram te odločitve držati. Vaše tretje vprašanje je bilo? Če bo vlada pozvala trofejnik odbor, naj glasuje drugače. Mi smo povedali, kaj menimo, da je prav. Državni zbor za sindikati ni sklenil dogovora. Vlada pa ga je. In se more držati tega, kar je bila obljubila. Pacta sunt servanda. Niso se bistveno spremenile okoliščine, da bi mi spremenili odločitev. Zato, da bi ohranili zaupanje socialnih partnerjev v odločitve vlade, menimo, da bi bilo nepravično, če bi do konca tega leta spremenili dogovor o plačni politiki. Sem pa zelo natančno in jasno povedal, kar se vlade tiče, da obstoji možnost za znižanje plač v javnem sektorju, če in kolikor se bomo o tem dogovorili s sindikati, morda tudi kakšen drug ukrep glede plačne politike, če in kolikor se bomo dogovorili s sindikati, morate namreč vedeti, da v primeru drugačne odločitve vlade, zdaj že ni več triletnemu otroku težko poiskati načina, kako stornira to odločitev, to je referendum. In to bomo morali imeti kot politični razred v opoziciji ali v koaliciji pred očmi, ko bomo gledali malce dlje v prihodnost, kako sistemsko deblokirati Slovenijo, da se ljudje, mislim, da se postavi proti spremembam. Ampak zdaj to ni več vprašanje. Dara, smo odgovorili? Lahko morda še samo na depešo Wikileaksa, Hillary Clinton... Ne komentiramo depeš pri veleposlaništvu. Anja? Prosim. Čemu bi vi osebno dal prednost preoblikovanju vladnih izhodišč za pogajanja sindikati javnega sektorja? Zniževanju števila zaposlenih ali zniževanju plač obojemo. V prihodnjih letih? Obojemo. Vendar moram povedati to, kar sem bil že enkrat dejal, da
je tako kot pri vseh drugih institucijah, tudi pri državi, morda zlasti pri njej, pomembno, da imate ljudi okrog sebe, ki znajo in ki so seveda motivirani. Če hočete doseči to, da delajo v javni upravi ljudje, ki znajo in so motivirani, morate na nek način poskrbeti za to, da bodo tudi ustrezno nagrajeni, hkrati pa, da boste imeli možnost, da odslovite tiste, ki nimajo znanja in niso tako prizadevni kot njihovi kolegi. Te možnosti zdaj vlada nima. Možnost, da koga iz uprave ali v javnem sektorju širše delodajalec odslovi, so zelo mehne, ker so postopki, pritožbe tako napisani v prid zaposlenemu, da na koncu država skoraj zagotovo to odločitev zgubi. Zato pa gremo v zakon o spremembo zakona o delovnih razmerih, zato bi rad v pogajanjih sindikati dosegel dogovor o fleksibilizaciji trga tudi v javnem sektorju. In če me vprašate, ali bi moral izbirati to, kar ste me v bistvu vprašali, potem bi vendarle izbral znanje kot ključno. Mi rabimo znanje v javnem sektorju. Mi potrebujemo nagrajevanje tistih, ki so sposobni. Jaz ne morem zahtevati od ljudi, da samo zaradi njihove vzgoje ali pa zaradi njihove predanosti ali na koncu celo samo lojalnosti delajo cele dneve za to, da opravijo še delo za 10 drugih, ki ne delajo nič. To ni pravično, ni spodbudno, niti za tiste, ki so zdaj v javni upravi, niti za mlade ljudi, ki bi jih krvavo potrebovali, da svojim novim znanjem pridejo v javno upravo. Se razumeva, kaj hočem reči. In s tem imamo veliko težav. In vi ne morete narediti ta hip razlike med tistimi, ki so pridni, ki imajo znanje, ki so delovni in jih bi radi bolj nagradili, ker imajo v bistvu mizerne plače. In med tistimi, ki nič ne naredijo, ki nimajo potrebnih znanj in ki se tudi ne trudijo, in dobijo enako, mizerno, ampak za njih previsoko plačo, ker ne naredijo niti za mizerno plačo dovolj. A veste? Še sprejemljivega znižanja plač tistim, ki, kot ste rekel, delajo premalo oziroma pač... Jaz mislim, da moramo razmišljati, kot sem rekel, obojem. O tem, da bi se zmanjšal obseg plač v javnem sektorju, vendar da bi hkrati znotraj javnega sektorja, zlasti pa državne uprave, fleksibilizirali trg in bolj nagradili tiste, ki so pridni in imajo znanje in seveda odpustili tiste, ki nimajo potrebnih znanj in ki tudi niso vestni. In taki so. Povsod so taki. Tako da, veste, na koncu sem vam povedal, kje je, v katerem grmu tiči zajec. Večkrat že in vam bi rad še enkrat, da boste razumeli težavo, s katero se soočamo. Predstojnik vsakega oddelka je prvi, ki odloča o kvaliteti svojih sodelavcev. Moj strah in strah pravzaprav ne samo političnega razreda, ampak zaposlenih v javni upravi je, da bodo nagrajeni ali pa kaznovani zaradi razlogov, ki niso povezani z njihovim znanjem in delom. Se pravi za šikaniranje. Kako ločiti med tem, da ima nekdo moč za to, da po kriterijih vestno nagradi ali kaznuje in ne šikanira, to je zelo težko, skoraj nepredstavljivo, razrešljivo vprašanje. Ampak se bomo potrudili, bomo poskušali najti kriterije, da nam bo to uspelo, ker nam mora uspeti. Drugače bomo sicer imeli ljudi v javni upravi, ampak ker ne bo razlike med tistimi, ki so pridni in ki znajo in med tistimi, ki niso in ne znajo, bomo imeli nizke plače za vse, kar ni prav. Ker veste, pogledajte, koliko je soboto in nedeljko mene ni v službi. Na koncu koncev ta podatek pri policiji lahko dobite. In nisem sam dosti krat takrat, čez vikend. So ljudje, ki niso plačani za to, da so takrat z mano. Vak so z mano, delajo z mano, se trudijo. Niso plačani in jih ne morem nagraditi za to. Ni prav. Medtem, ko drugi niti v petek ali sredo niso ves čas v službi, ko bi morali biti. Tako da, tukaj bo treba nekaj narediti, se strinjam. Ampak
kako se izogniti temu, da ne bomo šikanirali ljudi? To je zelo zapleteno vprašanje, ker to vidite bila pa tudi krivica, ki si je nihče od nas ne želi prevzeti na naše ramena. Da bi nekdo od predstojnikov nekoga odpustil, ne zato, ker ne zna ali pa ker ni prijatelj, ampak ker ima neke osebne razloge, da se mu maščuje. To je bilo šikaniranje, to je nezaslišano. In ta strah nas nekako blokira, da ne bi pogumno razmišljali o spremembah. Imamo še kakšno vprašanje? Še eno dodatno vprašanje na tole, na javni sektor. Omenili ste, da pričakujete plodna pogajanja z sindikati glede reforme trga dela, glede pokojninske in zdravstvene reforme. Hodili ste jih tudi že izvesti. In ukrepo za varčevanje. Tako. Zdaj se vam ne zdi, da ta predlog tega amandmaja, srvo amandma, ki bo sprejet, nekako zavira to možnost socialnega, bolj dobrega socialnega dialoga sindikati. Danes so v zvezi svobodnih sindikatov že dali podporo sindikatom javnega sektorja, da se temu nasprotuje in da se to prepreči. Če bi to predlagala vlada, gotovo, ker bi kršila dogovor. Pak tega ni predlagala vlada in brez zamere, jaz imam lahko svoje mnenje o odločitvi poslank in poslancev, ampak to je zakonodajna veja oblasti in kot si mi kakšenkrat ne želimo, da se ti vtikajo v stvari, ki so samo v okviru naših pristojnosti, tako si tudi mi ne smemo dovoliti, da se vtikamo v okvire, ki so v njihovi pristojnosti. In tukaj moramo biti v tem smislu in demokrati in strpni. Prosim. Marko, ti si imel še, ne? Še mogoče zadnje vprašanje. Ja, zadnje vprašanje. Omenili ste tudi sam lestico konkurenčnosti, na kateri je Slovenija zdrsena. Pač, kar je prejšnjič se pojavila podobna lestica, se je dosti govorilo o metodologiji. Ne? Zdaj se nam dogaja, da na vseh lestvicah pač padamo. Kar se konkurenčnosti tiče. Ja. Pa kar ni nepričakovano, ker sem pač bil povedal v letu 2010, da bomo začeli sprejemati ukrepe, ki bodo nepopularni, so pa ključni za izboljšavo kazalcev konkurenčnosti. Ne morem v celoti kriviti drugih, da tukaj nismo napredovali, vendar pa roko na srce deloma nosijo odgovornost za to tudi tisti, ki so reformam, ne samo tisti, ki so šli na referendum, tudi drugim nasprotovali. Namreč, a veste, ko vam postane jasno, da z nekaterimi reformami ne morete uspeti že zato, ker vam na začetku pogajanj en ali drugi partner reče, da bo šel z zakonom na referendum, vam je jasno, da je malo možnosti, da na referendum uspete. In dokler bo ta Demoklejev meč referenduma visel nad reformno sposobnostjo neke države, bo to za nas velika ovira. Ne pravim, da je treba referendum ukiniti. Pravim samo, da bi morali biti nekoliko bolj disciplinirani glede tega, o čem je mogoče ljudi povabiti na odločanje. Na mesto državnega zbora, ki je itak izvoljen za to, da to odgovornost kot predstavniško telo nosi. Ampak kakorkoli že, slovenska vlada bo tudi zdaj predlagala neke ukrepov, ki bodo nepriljubljeni in bodo šli v to smer. In upam, da poslanke in poslanci, ki bodo vlado podprli, bodo podprli tudi te ukrepe. Vendar veste, še zadnja stvar, potem pa bi bilo za danes dovolj. Ko se ocenjuje o tem, kdo je zmagovalec in poraženec v tej krizi, ki je še ni konec, ne povem, da je za oceno še prezgodaj. To so samo umestni rezultati. Zato, ker je kriza daljša, kot je bilo pričakovati. In vidite, da tudi v državah, kjer so kazalci konkurenčnosti uspešnejši, naletite na hude, hude socialne upore in nemire. Zakaj? Zato, ker so bili ukrepi, ki so povečali konkurenčnost držav, ukrepi, ki so hkrati zelo povečali socialne razlike med ljudmi. In dajmo si enkrat na glas povedati. V naši državi je velika mera nezaupanja do reform povezana z občutkom, da za spremembami eni privilegirano dobijo, drugi pa deprivilegirani izgubijo.
dokler obstoji ta sum javnosti, da spremembe niso pripravljene v skupno dobro, ampak da poskuša pravzaprav oblast privilegirati nekatere, da se lažje prebijo skozi krizo na račun drugih, do takrat je ta podpora ali nepodpora javnosti razumljiva. Mi skušamo odstraniti te sume za trdim delom. To sem vam hotel povedati. Tudi tam, ker so se pred nekaj leti še lahko ponašali z visokimi in ugodnimi kazalci konkurenčnosti, danes naletijo na ovire pri nadaljevanju take politike, ker se je javnost uprla. Uprla pa se je zato, ker razlik socialnih ne jemlje kot legitimne. Razumete? Ne jemlje kot legitimne. Če imamo mi, bom zdaj rekel zelo čez prst, razlike 1:10, jih imate v nekaterih državah, da ne bom citiral, 1:263. Ljudje teh razlik ne jemljajo kot legitimnih, tudi v teh državah ne, ki so tradicionalno navajene na nje. In tukaj morate razumeti naravo krize, ki smo jih zdaj priča. Ni samo finančna, čeprav je najprej in predvsem. Ni samo gospodarska, čeprav je tudi. Je tudi socialna, je tudi moralna. In tukaj se moramo prebijati zelo previdno skozi to, da vsi skupaj ne obtičimo na čereh. Pravim, brez konkurenčnosti ne bo šlo, bo treba zagrizda to kislo jabolko, ampak paziti bo treba tudi na socialno povezanost. Ker so bile države, ki jim je preboj iz kazalcev konkurenčnosti na vzgor bolj uspel, ampak kaj se jim zdaj zgodi? Godi se jim, da ljudje ne priznavajo socialnih razlik, ki so jih povzročili ti ukrepi in se preprosto upirajo slehrni novi spremembi. Mi zaenkrat tega upora proti vsemu nimamo. In to je ena velika, bom rekel, prednost Slovenije, ki jo moramo zelo, zelo previdno čuvati vsi skupaj. Pa ne vlado vodim jaz ali nekdo, ki bo za mano prevzel to. Smo mehna skupnost, moramo zelo paziti en na drugega in potem bomo vsi skupaj lahko šli skupaj. Potem bomo videli, kdo je zmagovalec in poražen. Okay? Hvala, predsednik. Hvala tudi vam.